kakšni so to še posebej izrabljali, ampak na konc koncu, no, tudi, ne vem, kdo je bil Jošta, jaz tukaj, ampak. ja, Vladimir Vlajko iz Srbije, naš dober kolega, je v bistvu imel tudi en incident, ki ga je lepo posnel, da če vidite tega zelenega, oranženega, pač tukaj ni bilo veliko prostora, pa hitrost je bila tudi velika, tako da to je ena hujših, ki smo jih videli. mislim, da ni treba posebej govoriti, da smo imeli vizire vsi precej popljuvane, ker smo se drali ena druga. No, ampak ni bilo vse tako, znali smo se tudi lepo obnašati, pa lepo, lepo vrtiti. Tako da ni bilo vedno težava, običajno bila na prvem stebru, se pravi, ko smo čakali na štart, pa na zadnjem stebru, ko smo hoteli cilj čim prej priditi. No zdaj, od agresivnega letenja ste že dosti slišali. V bistvu, meni se je prvi dan takoj po štartnem markerju